Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Pomlad je tukaj. Zato bova danes z Mašo izdelali oziroma pokazali, kako si izdelati takšen čisto preprost okrasek, pomladni okrasek za na mizo, za naš dom, ki nas bo razveseljeval. Z malo truda pa ga bomo lahko čez praznike tudi spremenili v praznični okrasek. Za izdelavo pomladnega okrasja potrebujemo stekleno posodico, mah, univerzalno lepilo in nekaj različnih pomladnih dodatkov. Maša, najbolje, da kar pokaževa našim gledalcem, kako začeti. Mah je najbolje, da naberemo v gozdu in ga posušimo, lahko pa ga dan danes tudi dobimo že v cvetličarnah posušenega, če se nam skratka ne zelo mudi s pripravo okrasja. Lahko pa ga na našem sprehodu, mah je vedno zelen po zimi, po leti, po mladi in najbolje je, da združimo prijetno s koristnim in mah res naberemo. Skratka, najprej posodico napolniš z mahom. Midve imava nekaj. Pa lahko jo kar napolniš fino, tako mah zelo dobro vanjo potlači. Če naša steklena posodica ni dovolj visoka, lahko z nekaj lepila mah tudi prilepimo v posodico. Midve bova sedaj najprej okrog tele posodice nalepili naše lesene pikapolonice. Tele so samo lepilne in bova kar lepo odstranili. Lahko jih prilepiš takole na rob, lahko pa jih prilepiš tudi na zgornji del, kakor ti želiš. Podobno sva delale midve z mamo, pa sva naredila tako, da sva jih zaprle pikapolonice na mahu in to se je imenovalo ujeto srečo. Aha, to smo tudi v eni izmed naših oddaj delali ujeto srečo. To je zelo lepo, ampak. Ja, darilce. Mogoče Maša sedaj vsem kozarček najprej okrasima, tele dve pikapolonici postiva noter, kozarček pa ali na stekelce, zunaj. Tako, boš lahko takole lepo sama odlepila. Včasih se ti bo mogoče tale samo lepilna podloga odlepila, pa nič hudega, tisto pikapolonico pa dava nazaj v škatlico, pa jo bova porabili kje druge. Skratka, najprej boš okrasila tole našo stekleno posodico. Kot sem že rekla, sedaj le bova okrasili tale steklen kozarček s pomladnim okrasjem, ker pa se bližajo velikonočni prazniki, lahko zelo hitro ta okrasek spremenimo tako, da mogoče umaknemo v srednji okras, pa namesto njega na mah položimo velikonočni pirh in že imamo velikonočni okrasek za našo mizo oziroma za naše stanovanje. Pa mogoče še kakšno zunaj na posodico, potem pa bova naredili še glavno okrasje. Izdelava tega okraska pa je res takšna čisto preprosta in lahko si jo izdela tudi čisto majhen otrok. Bo kar v redu. Bo v redu, tako. Maša je nanesla dovolj pikapolonic, za osrednji okras pa si je zbrala tudi pikapolonico. In jo boš Maša poskušala tako v tale mah zelo lepo postaviti, če pa ne bo držala, pa boš na njo nanesla. Pa bo, lepo, ne? Tako, da bo okrasek takole boš malce pokazala našim gledalcem. Imava pa še takale iz šibija spletene vrvice, iz lesene vrvice in če želiš, lahko zraven postaviš še eno to kroglico. Malce popraviva potem tole našo pikapolonico. Skratka, tako postavimo, da bo okrasek lepo stal. Mogoče pa eno pikapolonico prilepiš celo na to. Ja, sej, to sem hotela narediti. Izvoli, lej, tale ima. Že, sem že snela lepilo. Malce poravnaj, poglej, kakšen je okrasek in ga potem lahko pokažeš gledalcem. Kot ste videli, je izdelava takšnega okrasja. Maša, takole bova pokazali,
našim gledalcem. Kot ste videli, je izdelava takega okraska res sila preprosta. Uporabimo in recikliramo lahko različne kozarce, lahko naredimo v globokem kozarcu, se pravi v kozarcu, v katerega so jeseni vložene dobrote, lahko naredimo v takalem nizkem kozarčku, lahko za osnovo uporabimo tudi nesteklen del, lahko uporabimo kakšno košarico, skratka, domišljiji pustite prosto pot in stvarmi, ki jih imamo doma, poskušate ustvariti eno pomladno okrasje, ki nas bo v našem domu razveseljevalo. Nasvidenje do prihodnjič! Adio!